Torej nimate nobene ambicije postati stranka in kandidirati na volitvah? Ja, glede, če uporabim ekonomsko metaforo, tisti del političnega trga, na kjer ga mi zdaj delujemo, je povpraševanje. Mi verjamemo, da se tisti, ki želi na trgu uspeti, mora odzivati na povpraševanje. Isto velja za politične stranke, ko skušajo dobivati glasove volivcev. Zato se nam zdi izjemno pomembno to nezadovoljstvo, ki je v Sloveniji, ki je dosti krat izraženo v raznih pobudah, mnenjih, izjavah in tako naprej, na nek način artikulirati, tudi artikulirati, koliko smo danes poskušali v neko pozitivno smer. Zbrav, kaj pričakujemo kot volivci, kot tisti, ki na nek način artikuliramo en del povpraševanja, seveda nimamo nobene iluzije, da govorimo v imenu vseh, gotovo pa govorimo v imenu mnogih ljudi, ki nam pošiljajo izraze podpore, tudi v tem smislu, kot ste vi vprašali, da je zdaj že končno tudi stranko naredite. Zaenkrat delujemo v tem, zapravi, poskušamo artikulirati to povpraševanje, dajati tistim, ki bodo šli na volitve kot kandidati, kot stranke, morda kot kakšne drugačne organizacije, ki bodo tudi še na novo nastali, dajati informacijo o tem, kje so tržne niše na političnem trgu, kaj je tisto, kar je nezadovoljeno, kaj je tisto, s čemer se morda da pridobiti podporo za nek pozitiven program. To je način delovanja, ki ga zaenkrat imamo. Ko bodo volitve pred vrati, seveda bo vsak od nas verjetno na nek način pri tem udeležen. Morda bo kdo kje kandidiral, morda bo kdo komu pomagal pisati kakšne programske zadeve, do tretji bo morda komentiral, skušal vrednotiti ponudbo, ki bo na političnem trgu, četrti bo morda zagnal kakšno akcijo, s katero bo skušal recimo neko konkretno rešitev, ne, ekonomsko stavo uveljaviti, ne, pridobiti podporo za njo. Različne stvari so, vse to smo že počeli tudi v preteklosti kot posamezniki, to bomo še počeli naprej. Glede tega, da bi pa zdaj delali neko formalno organizacijo, ali pa da bi sami kot skupina šli na volitve, pa zaenkrat ni nobenega dogovora med nami, tako da tukaj vas moram razočarati, če to razočaranje tega dogovora zaenkrat med nami ni,